Gabi, kako je bilo še zadnja ocena, preden rečemo adijo, preden slišimo novice? Malo, Gregor, kakor sem bil skeptičen na začetku, da bo tole kar neki, ne, in sem rekel, pa spet bom mogel potem preširnem ljudem težiti, ampak sem se pa kar uživel, zato ker punce so pa kar sodelovale. Res, v primerjavi takrat, ko sem bil klošar, čudno le, zakaj takrat niso hotle, ampak na čarovnike pa očitno kar padejo, no. Špela, še tvoja ocena, kako je bilo? Ja, jaz sem bolj ciljala na otroke, ker se mi zdi, da so pregovorno bolj nagnjeni tem pravličnim bitjem in moram reči, da se je marsikdo najdu, ker se ni bal čarovnice, tudi kakšne mlade gospodi, če sem ujela, medtem ko starejši gospodje so očitno že zrelejši in ne nasedajo več čarovniškim foram in se kar niso hoteli prepričati, da bi se usedeli na mojo metlo.